tamle film se je že živelo. In sem pravzaprav slikal samo življenje takšno, kot je bilo. Seveda za ljudi, ki so kalo zapostali. Vem, da če sem naletel na Stomca, prvič je rekel, imam jaz tudi fotoaparat, kaj plačal, ker pa z njim nisem mogel dobre slike narediti. In zato so masi dnevna slika otroci in starejši ljudje. Tisti domci, ki so tišli, pa so tišli. Ampak ti ljudje, ki so ostali doma, so ostali zavestno, so bili navezani. Masi kdo bi možnost iti k otrokom, recimo v programu, ampak on je užival, on je tu bil srečen. In je pravzaprav tisti drobni dogodki, ki so jim bili sreča. Med drugim ti probline, ne? In s tojem ostavite skozi v tem svojem geniju smoci, ne? Skozi. Mislim, vi celo doskrat ste programsko rekli, da vas ne zanima, vi ste šli ene mene v Barcelono, za foto aparatom je trlo vse, ne? To so menda edine slike, se verjetno imate v svojem privatnem arhivu, ne? Ampak tukaj za javnost gremo, je v bistvu nenehno ta pokrajina, tu, ne, med Tujsko gorjo, Halozami. Na to bi mogoče rečela, tudi Francija Miljevič pa Anton Igolin sta dobila v Haloze, živo hotla zadeve tam vohat, se dotikat, te materije. In mislim, da je to tudi moj foto, recimo Ljubstava, ko so mu rekli, da si je zmislil lepo ime, pa meni vedel, da Ljubstava, kak je leči to, pa si je meni rekel profesor Patenu, na faksu, pa sem kaj veste, v resnici obstaja tam nekje, med Marejo, pa ne vem, pa majski pači pa to. Skratka, to bi bilo povedati kaj o tem, recimo tudi kaj poučnega, nekomu, ki jih lepijo za nekimi, tudi Gregor Strniša ni šel nikoli, ni hotel iti, ne, on je hotel ostati v tem svojem prasvetu, ne, ni treba zelo menjavati, da si lahko tudi svetovljan, da si lahko tudi sežeš preko meja, ne? Danes je problem, da je lušno po svetu hoditi, ne, in mislijo, da če greš nekaj eksotiko, lahko tam in njim vede dobre slike narediš, ne, jaz izjema, jaz zelo nerad potujem, to, kaj sem v Barceloni bil, sem bil na kongresu, pa se pravi spet je to neka druga fotografija, ampak v bistvu slikal sem pa tam v Barceloni zaradi tega, ker so mi v Zagrebu potrdili, jaz imam tu Haloze, greš Haloze, to poslikaš in zato imam dobre slike. In potem, ko sem imel razstavo samostojno v Zagrebu, sem to te slike v Barcelone poleg dal. Sem rekel, da znam tudi drugod dobre slike narediti, to je bil razlog. Zdaj smo... Postajati. Ja, jaz trdim vedno, da moraš tisto slikati, kar dobro poznaš. Poleg tega to ne moreš narediti v enem dnevu. To moraš... Ne, in je od tega. In poleg tega jaz se pravzaprav odločam, kaj bom slikal na ta način, da svojem prostoru poiščem, kaj vredno slikati. Sem na začetku gre to širše. Potem se pa izkaže, da je neka ožja smer, da je prava in potem delaš. Delaš naprej in to je lepo. Leta in leta je treba na enak način. Gledajte, jaz sem delal barno fotografijo, prve slike barne, naredil že 60. leta. Sem razstavljal tudi diapozitive, mislim, parkrat. Ampak nikdaž nisem prišel na barno fotografijo. Vedno barno fotografijo uporabljam samo za dokumentacijo. Ves čas sem ostal na črno-beli fotografiji. Ves čas fotografije sam izdelam. To toliko let. Ogromno ljudi je prešlo najprej na film, potem pa na video. Recimo, Karpo Godinar, ko ste ga zadnjič imeli, on je razstavljal na mladinski razstavi fotografije in je celo bil nagrajen, zdaj tako okrog 63-65 leta, tu nekje s fotografijo. To je normalno, on je preko fotografije, zdaj, če hočeš filmar se, on je bil snemalec, moraš sliko ne prepoznat, ne. Sedaj danes pa gostite snemajo s fotoaparatom filme, ne? Ja, seveda, danes skoraj posod, ne, nekaj ni več taki malih, ampak ne, aparat gor, ki so razmerno kvalitetne, mislim to televizijsko gledano, zelo kvalitetno resolucijo, samo neke omejitve so, ki pa tudi počasih odpravljajo, ne vem, da kakaj linije prezletijo, pa nekaj takšnega, ne. Igor, beseda gre težko čez mejo, fotografija gre lažje. Zdaj mogoče je bil malo v privilegijanem položaju, zaradi fotografije je stojan predstavo. Ti ne moreš z besedo slovensko krnen, ne nazvam operacijo, pa na Dunaje, pa Barcelona, pa v Zagreb. Ampak vseeno, na Ptuj pa si že dvakrat prišel in to ne kot igralcem, ampak kot režiser. Zakaj? Pa enkrat kot igralec, ne, režija, ne. Ja, žave. Ja, režija je... Sam žave je vrenci, ne, žave se posebno. Ja, režija je neka posebna stvar, zdaj sem drugič to delal, ne, in verjetno me, koliko pač
vsakega nekaj še dodatno zanima, ne, če, te, če je gledališče kot neko, neko moje osnovno, neka osnovna materija, neka osnovna glina, ne, ki jo poskušam oblikovati, ne, potem je režija pač en od drugih zornih kotov na to isto stvar. Ne. Moram reči, da to, mora, to bi morali tudi moji režiserji to isto potrdili. Jaz se zmeri obnašam kot, kot avtor cele stvari, ne samo kot avtor neke, neke vloge, ki je motor. Jaz poskušam sodelovati vsem od prve do zadnje stvari in zmeri prevzamem tudi odgovornost za vse in se obnašam kot avtor, ne, soavtor neke, nekega dogodka, ki je na odru in zdaj pač režija je samo nek drug vzorni pot v tem, v tej glini, ne. Če sem tam noter, recimo, nekaj, ki smo želi fotografirati pri sliki, ne, če je recimo predstava neka, neka slikarija, ne, v kateri jaz noter igram zeleno barvo, ne, jaz zmeri hočem sam določiti ton te zelene barve, da bo določala tudi kakšna je oranžna zraven, ne, da se ne bije ta preveč in tako naprej, skratka, in tudi za okvir čutim odgovornost, da bo pasal te zeleni barvi. Zdaj sem pa enkrat z te strani, kjer pa te barve poskušam sam skupaj spraviti in predvsem to, da bi se tisti, ki so na odru te barve, da bi se enako odgovorno počutile in da bi skupaj naredili to. Skratka, jaz mislim, da te, v tej gledališče je tako en tak občutljiv prostor. Ne? Tam smo zvečer pridemo gor in smo tako ranljivi pred publiko, hočemo jim nekaj povedati. Ne? Zdaj publika pride noter zmeri z nekimi različnimi, kaj znam, enkrat avtobus zamudi, enkrat dežuje, enkrat sneži, ne vem kaj, ne? Skratka, take ali pa drugačne volje, vsi pridemo zdaj in tudi mi, ne? Ko pridemo na, na odr, pridemo z različnimi. Zdaj, da se uglasimo na koncu v neko, ne, gledališče tako kaj ena, kaj, ne vem, kaj ena rituala, kaj ena maša, kaj ne vem kaj, nekaj, nekaj takega je. Ne. Skupaj se dobimo na neko vsebino, vzamemo, ne, in tisto vsebino pregotamo, vzamemo, o njej razmišljamo in če nam ta vsebina ostane potem še, še par dni, če hodi za nami, ne, za nami vsemi, s tistimi, ki delamo, tistimi, ki gledajo, ne, potem je to ta uspeh. Kako pa izbiraš igralce? Igralce, moram reči, da zberem tiste, ki so mi všeč. Nevihta, Nevihta, aj Pirmat je bil za te Nevihte, si ga angažiral? Pirmata poznam že odprej, Pirmata sem gledal že veliko prej, on je meni strašno intrigantn človek, to me zanima, nisem ga poznal privatno, ne. Samo z odrega poznam. Njegov oče je kipar. Ja, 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 vem, ja, ja. Mislim, nisem ga priznal, poznal privatno. Ne. Poznal sem samo njegovo delo in kot tak, kot njegovo delo me je zanimalo. Ne. To me je zanimalo prijet pa se. Pri te predstavi si celo imel neke strokovne sodelovke, oziroma sodelovki. Ja, in sodelovca mora reči, da je to bila, mislim, tako, ne, če delaš neko tako občutljivo temo, kot je tema je... Malo razloži, kdo so te ženske, ja, ja, ne? Pa to je posilstvo. Posilstvo je tema ja. Te, te igre. Pogodimo te vtresti, da bi se dobro izmeši korovec. Ja, ja, ja. Posilstvo je tema, ne? Zdaj, gre za obravnavanje te, te teme. Zdaj, tega se jaz ne morem vedeti, ne? Jaz to lahko seveda preberem veliko tem, gledam filme, se seznanim na tak ali drugačen način, ampak v samo bistvo ne moreš priti, to sem se pogovarjal najprej s svojim prijateljem Loredom Mrvletom. On je psihiater in on je psihoterapeut in se tudi ukvarja s temi stvarmi, tako da on je imel na eno tako predavanje z nami na to temo, kakšni, kakšni so rezultati pač enega takega, enega takega dogodka. In potem smo, moram reči, da ta, ta drugi del neke take strokovne ekskurzije je bil pri teh sodelovkah SOS telefona. Dora Lešnik, še, še druge so bile, ampak Dora Lešnik je, bil, je bila glavni sogovornik. Ona je nekdo, ki se s tem dnevno
srečuje, delno se srečuje z ženskami, ki so to doživele, tako ali drugačno nasilje. Ne gre samo za spolno nasilje, so, mislim, vsi živimo v neke vrste nasilje, ne? Mislim, družba je itak nasilna do nas in mi smo kar naprej nasiljevani. Zdaj, to so pač te strašni ekstremi. Ne? In če se tega pač lotiš, moraš biti, mislim, jaz imam občutek, da moram biti profesionalno te zadeve, moram spoznati, ker me tudi to na nek način, no in zakaj, zanim se moram reči, da se spraševal, ne? Zakaj je točno ta tema, ne? Kaj je ta podzavest, kaj mi to dela? Ne? Mislim, prav, ki sem prišel po premjeri domov, sem rekel, zakaj sem pravzaprav to temo izbral? Poklical bi prvo leta. Ja, sej sem da, sem rekel, Gorazd, jaz imam občutek, da bom jaz te prišel na ene dva seanse. Zdaj tega, da mi razložiš, kaj je to, da me točno ta tema, recimo, če ne vem, kdo je videl prvo predstavo, ne? Prva predstava je bila Kuhinja po meri. Kuhinja po meri je bila, jaz sem rekel, to posvečam mami, recimo, ne? Ker je bila zgodba o mami, družini in vsem, kar pač je vzpon in razpad in propad in tako naprej tega, ne? In zdaj ta druga je spet posvečena, recimo, mojemu odnosu do ženske. Zdaj, se je moralo v mojem otroštvu nekaj meni zapisati v glavu, jaz niti ne vem, to je neka podzavest, ki je noter, ne? Tukaj, v tem okolju, se mi je nekaj zapisalo, da treba na nek poseben način gledati na žensko ali pa pomagati, ali sočustvovati, ali mogoče sem kakšne krivice videl kot otrok, ki niso drugače vplivali na me kot to, da zdaj kot umetnik nekje brskam iz neke podzavesti in to poskušam. To je največ delo umetnika. Če si jih videl še v letu, če si jih naredil, je malo bolj Nisem mislil dobesedno na posilico, kaj takega, recimo, kaj povezan. Vsak te je kakšno od nasilje naredil. To sem. To je svoj Slavija Tadakovič, kako te nema, se bravo sem nekaj mrniška, ne si nekaj sem se razpisal. Ja, ne, sem. Si ga to, da te prav te izvore, ki posilje. Ja, sem ga zapravo. In ko si predstavo gledal, premjero, kako si reagiral, si zadovoljen? Jaz moram reči, da sem bil s tistim, kar smo počeli, izredno zadovoljen. To dolgo časa traja, proces traja 2 meseca pa pol, recimo je trajal vse ta proces, kar smo to delali. Jaz sem bil s tem, kar smo počeli, s tem, kar smo prinesli ven, sem bil izredno zadovoljen. Zdaj, tukaj je pa pol odprto na ljudeh, je tisto, kar smo mi razbrali, kar smo mi poskušali ponuditi, kar smo mi, tako kot sem prej govoril, kar smo mi skozi svojo umetniško sito poskušali prinesti, ne, to ogledalo, to sliko tega okolja ali pa našega okolja, ne, Slovenija, cela tako okolje, ne, tega našega okolja, a so ljudje to vzeli, a so videli, a so se prepoznali, a so v kakršno koli detalju, ne rabi biti tako mračno, dokončno, ne, ampak če je bil vsaj kanček tega, ne, da je kdo to prinesel sabo domov in imel kakšen dan razmisleka v zvezi s tem, to je pa zmaga za me. Jaz sem bil, ker jih pač nekaj poznam, ki so nesem domov in jaz sem popolnoma saturiran, kar se tega tiče. Igor, vsak podokrn, ali pa reč pa prvak, ne, igralec, je enkrat Hamlet. Ne. Pri tebi je zanimivo, da si ti bil Lutka Hamlet, ne, da si ti takrat na prvič delal z mogoče se motim, mogoče si bil tudi nekaj strašni, nepozadni Hamlet, pa smo te pozadni, ampak ti si bil, ne? Če bi bil nepozadni, me nepozadni. Ti si pripovedoval zelo zanimive zgodbe, kako si se čutil zelo... Moram reči, da takrat, ko smo delali, to smo delali v Lutku na prvišču, pred 20 leti, približno Stauferjem, smo prvič, nazvala se Šolca, nikoli nisva ne prej, nikoli delala, ampak to je bilo ta izkušnja v Lutkah. In takrat se je meni nekaj zelo razkril. Kar me, moram reči, od takrat naprej v igralstvu zelo spremlja. In sicer, Lutka je taka je bila, ne, mogoče se pravi, da sem se 20 metrov velike Lutke, so bile 3-metrska povezava, je bila, nas ni bilo, bil je tako kot v nekem starem gledališču Klemenčičevi Lutke in tako naprej. Prekrasno je bilo ta velike marionete, ampak ta Hamlet je bil Hamlet. Ko si ga pogledal, ta kos lesa je bil Hamlet.
In zdaj je, meni je prišlo naenkrat to. Jaz sem ga upravljal, niti gor vlekel in zraven govoril. In jaz sem delal moč, da sem na Olimpu, da sem Bog in tega Hamleta zdaj levo desno pošiljal. In sem se počutil fantastično. Namreč, to sem kasneje tudi v svoji lastni igri poskušal. Ne? Kako je, če si sam svoj Bog? Ne? Igravčev Bog, ne? Igravca tukaj v spodnjem narediš kao malutko iz Hamleta, v kompletu celem, ne? Z vsem, kar razmišlja, z vsem, kako hodi, z vsem, kar deluje. In potem imaš ti to svoje ta zgorno oko in rečeš, aha, zdaj ga moram bolj levo dati zaradi tega, ker bo publika vedela, da on to v tem trenutku počne zaradi tega in jaz hočem, da ona se učustvuje in jaz ga tako uprnem, da publika natančno ve, kaj mora in kaj jaz vem, da publika ni, ker jo vidim tukaj gor s tem, da s vami očesom publiko, da tukaj ona ni več, ga jaz obrnem sem to svojo ljudko Samoborja, ne? In on to pa, pač naredi tako, da spet publiko nazaj dobi. Takrat se meni ena taka, mislim, jaz ne vem, če to bi moral nekako enkrat zapisati, ne? Ampak takrat se mi je nek tak uvid naredil, prav skozi tega, skozi to, ja, Deus, ki se igra tam z enim Hamletom, ki potem lovi borilca svojega očeta. No, Stan, v 70-ih letih ste bili izbrani Mariborski krog za Beneške bienale, ne? To drži, to so mediji prav poročali, poročajo. Ja, drži. In je v tem, kaj Beneški bienale odpadlo ali Jugoslavija ni bila dalja? Kaj je resnica? Beneški bienale je odpadlo. Ja. To je bilo 74-ta, nekaj dalja, ne? Zelo hitro, dobil je pa, što zna je bil pa sin takrat tisto leto. Selektor. Ja, selektor Jugoslavije. In je potem tisto leto odpadlo in... Kakšno, mislim, tragiš? Ja, se to se zgodi, to se ne da, mislim, to se ima še čije. Ampak vi ste te plasmaje v Tovinju, o kateri nekoči že govoril o Parizu. Kako je, sploh se ne predstavljamo v tistih nekih zaprtih časih, ne, socializma visokega, kako je bilo fotografu s vsemi temi mapami, brez interneta, brez vsega, s komunikacijo, ki je bila klasična, pisemska, kako ste funkcionirali? Bistvo fotografije je bilo to, da se je to, če si odnesel na carinsko pošto, pa če si poleg napisal, da so to pač preko klubskega žiga, z fotografije za razstavo, brez komercialne vrednosti, si lahko fotografije pošilja po razstavi. To je bil pravzaprav škost. Jaz celo to trdim na podlagi izkušnji predvojnih in povojnih fotografskih, ker so se prirejale v moderni galeriji, bilo glavne tudi tiste prve povojne, mislim, da 52-54, da je nastala ideja za grafični bienale, ker to je tudi bil en način, čeprav so potem tisto oni razširili, to se je tudi dalo pošiljati, to se je dalo zrolati in poslati in je nekako se to dopuščalo. To je bilo zanimivo, seveda bilo je nekaj krajev, kjer nisi smel, v nekem trenutku so v Jugoslaviji rekli,